Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Lista Marjana Šarca že vodi. Po anketi, ki jo je danes objavil časopis Delo, bi Marjan Šarec na volitvah zmagal. Naslov članka v Delu pa: prva etapna zmaga Marjana Šarca. Stojan Petrič že ve. Vi pa gledate oddajo VV Faktor. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali: Janko Veber, politični profil podpredsednika SD. Ne bodi ga treba ali Robin Hood tranzicijske levice. V zadnjem delu oddaje pa: pozor, Luka. Dinastija je rojena. Luka Pečar Pahor je dopolnil 20 let. Je bivši predsednik državnega zbora in tisti obrambni minister, katerega razrešitev je zahteval predsednik vlade zaradi afere Telekom in domnevne zlorabe vojaške tajne službe. Je še vedno podpredsednik socialnih demokratov in hkrati eden najostrejših kritikov vlade ter koalicije. Naš nocojšnji gost je politik, poslanec in inženir gradbeništva Janko Veber. Poleg njega v oddaji pozdravljam našo stalno komentatorko ter vplivno pravnico Lucijo Šikovec Ušaj. Dobrodošla. Janko, če lahko začnemo s tabo, dolžan sem še pojasnilo, gledalkam in gledalcem se poznava že vrsto let, tako da se bova v oddaji tikala. Janko, glede na današnji uvod, kdo bo po tvoje zmagal na prihodnjih parlamentarnih volitvah? Mogoče samo majhen popravek, kljub vsemu gre za univerzitetnega diplomiranega inženirja gradbeništva. Ja, se to drži, včasih pojavlja v teh podatkih in ja, mogoče ja, boš, da to se upravičujem. V samem, ja, ja, drži, samem ja. Izhodišču popravim. Nisem hotel implicirati, da nimaš univerzitetne izobrazbe, ja, bolj ja. Sem hotel poudariti, pač, da nisi politolog, a veš, ali pa kakšen družboslovec. Tako je, to pa je pomembno. Ja. Izvoli. Glede tega vprašanja, kdo bo zmagal, k sreči o tem odločajo volivci, ljudje o tem odločajo. In to je tudi tisto, kar je najpomembnejše v Sloveniji, pa vendarle v zadnjih obdobjih, ali pa če naredim presek skozi vseh 25 let, recimo izjemno zanemarjeno določilo 3. člena ustave, da ima v Sloveniji oblast ljudstvo. In ravno zaradi tega, ker se poskuša bolj si z neko PR, propagandno aktivnostjo postaviti na oblast nekoga in ljudje pravzaprav nimajo natančnih informacij, zakaj gre, in veliko krat se seveda potem šele, ko pride na oblast, ugotovi, da pa ljudje niso zadovoljni s tem, kar so izvolili, komor so dali glas, komor so zaupali. Tako da tukaj je najpomembnejša volja ljudi in 3. člen ustave, po kateri ima oblast ljudstvo, in prepričan sem, da okolikor jim bomo dali ta prave informacije, se bodo ljudje znali tudi odločati. In to je tudi eden od mojih, bom rekel, namenov v zadnjem obdobju delovanja. Na dan se vdaji bo verjetno še priložnost za ta prave informacije, sem siguren. Lucija, kaj ti praviš na to današnjo anketo Dela? Si bila kaj presenečena nad tem meteorskim vzponom liste Marjana Šarca? Bila presenečena kljub temu, da je bilo podobno lansko poletje, oziroma letošnjo poletje, ko je tudi on bil že v drugem krogu, ne da bi sploh vedeli, kdo bo kandidiral. Torej, zgodba se ponavlja, mislim pa, da so ga tokrat prehitro lansirali in da ga bomo tudi uspešno skurali do volitev. Tako da ni panike. Ok, no se tako, ko prav Janko, počakamo, pa bomo videli, ljudje bojo odločili in ljudje imajo zmerom prav. Ne? Vprašal sem vaj to zato, ker je Janko, oziroma si Janko, pred kratkim soorganiziral razpravo v državnem svetu, na kateri ste, kot lahko vidimo, sprejeli izjavo, ki naj bi jo podpiralo preko 300 tisoč somišljenikov, tako ste zapisali, ne? Tako je. Stranka Modernega centra je pa leta 2014 na volitvah dobila 301 tisoč glasov. Se pravi, vi imate pol kar dobre možnosti, ne? Podpisniki te izjave, da zmagate na volitvah. Kaj praviš? Res je ta cilj, kot sem povedal, da poskušamo ljudem povedati, zakaj gre, in ravno ta poziv in izjava, pravzaprav, ki je bila sprejeta po tem posvetu v državnem svetu, govori o tem. Namreč mi smo, preden smo se osamosvojili, imeli plebiscit o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije, in ta razprava, ki se je zgodila v državnem svetu, je bila za mene, po moji ocenjen, majhen plebiscit,
ker so ljudje ponovno povedali, da želijo živeti v drugače organizirani državi, kot se je izpeljala po plebiscitu leta 90. In seveda sem zadovoljen, da smo dobili podporo 300 tisoč somišljenikov, kajti ta izjava je samo eden od delov aktivnosti. Predtem je bila vložena tudi pobuda za presojo ustavnosti vseh zakonov, ki so pravzaprav omogočali to plenjenje v Sloveniji, razprodajo in ne nazadnje tudi krajo. Kajti 75 milijard je že v davčnih oazah, ko smo se osamosvojili, je bila vrednost lastnine in premoženja v Sloveniji ocenjena na 90 milijard, no ta hip jih je že po nekih ocenah 75 milijard v davčnih oazah in še tistih 13 nekje imamo ta hip na razpolago, v katerih se pa poskuša izperjati postopke. Te so pa verjetno na poti v davčne oaze. Ne? Tako je. No? Ampak, in ljudem to hočem povedati. Ne? In tukaj ne gre samo za 300 tisoč ljudi. Ne? Gre dejansko za 2 milijona ljudi, kajti vseh teh 2 milijona ljudi so solastniki tega, te skupne lastnine. In to je ključno sporočilo te aktivnosti. No, vi ste med drugim pozvali tudi državni zbor, da naj najkasneje do 8. marca 2018 sprejme zakon o vrnitvi odtujene družbene lastnine vsem upravičencem. To, kar si zdaj rekel državljankam in državljanom Republike Slovenije. Tako zdaj, je. Lucija, ti si pravnica, a se to da? Ali tukaj gre bolj za neko predvolilni, bi rekli, populizem? A sem lahko iskrena? Ja, izvoli, moraš biti, ne? Če ne pa... Ne. Torej, tako je dva fest fanta vdaji, pa ne bila iskrena. Ti kar na dan zbesedno. Ravno zaradi tega ne. No? Ja. Ampak torej, moram priznati, jaz sem bila zgrožena nad tem, kar sem poslušala. Če gospoda Vebra poslušam zdaj, bi ga človek kupil za čisto zlato. Ja, vidiš, Janko, to je kompliment. Ne, ampak... To je začetek. Ampak stvar gre, je drugje. Ne? Mislim, scenografija in ljudje, ki so bili tam, me je vrnilo v ene bivše čase. Priznam, da imam težave sama, to so moje težave, ne narobe razumeti, da ne prepoznavam obrazov. Men ste pač vsi enaki, tako kot Kitajci. Ne? No, se opravičujem, pač, Lucija, sam medklic, tudi mi imamo težave v daji, kar so verjetno gledalke in gledalci opazili, ker vztrajno piše Janko Weber, ko ti govoriš od spodi. Tako da, če te bo kdo malo čuden gledal v prihodnjih dnevih na cesti, da boš vedla zakaj. Se opravičujem za to napako, upam, da bojo v režiji čim prej popravili. Izvoli, nadaljuj. Hodila sem reči, da pač človek, ki ima to napako, a ne, da ne prepoznava ljudi po obrazu, najde neke druge navezne okoliščine, po katerih jih prepoznava. Ne. In pri gospodu Vebru sem imela občutek, da gre za človeka, ki je star 80 več let, in sem šla danes prav pogledati, kjer letnik je. A ne? Zdaj si pozitivno presenečen, razumem, ja, mislim, ko si ga videla v živo. Mi dva sva ista generacija, zato me čudi njegovo način razmišljanja. Mi dva sva rasla v istem obdobju, poznava, kaj je bila družbena lastnina in tukaj si mečken nabirati ali pa lagati drug drugmu ni potrebno. Oba dva sva bila enako stara, oba dva sva stala v vrstah za bencin, in tako naprej. Uh-huh. Tega se oba spomneva, ker smo pač tukaj, a ne. Uh-huh. Tako da se mi zdi, da poleg vsega je družbena lastnina ukinjena, a ne, in z ustavo imamo zasebno lastnino, ki je ustavna kategorija, ki je ena temeljnih človekovih pravic. Vi pa tam zberete tiste brez zamere, gospod Weber, zato sem vas to dala med 80 plus, a ne. Bil ste očitno mladenič tam. Zberete tiste... Ja, pa premeduš, kar sem jaz videla, so bili vsi tam. No. Ok, kaj povej, kar si hvala povedati. Ja, torej, mene je zmotila scenografija, a ne, mislim, da je bilo to iz nekega dinarskega bankovca, tista slika po spominu sodeč, torej retorika ljudi, ki so prodajali živo meglo, in mi vemo, kam nas je družbena lastnina pripeljala. Pripeljala nas je do tega, da je bila država tako zapufana, da ni mogla več vrniti kreditov. Ja, Jugoslavija je bila kreditno nesposobna, ni mogla vračati kreditov. Ja, no, v redu, potem nisva živela v isti državi. Ne? Vem, da nismo imeli putra, ker je bilo treba dati vse v izvoz, nismo imeli medicina, nismo imeli elektrike, bile so redukcije, ko se je hodilo v šolo. Skratka, ne vem, kam bi se gospod Weber vrnil. Jaz v jame ne bi šla. Jaz predlagam, rada, da tukaj ne? Naredimo zdaj pauzo, pa ga vprašamo. Ne? Sej, ja. Ravno zato je z nami. No, Janko, izvoli, boš razložil. Ja, zagotovo.
niti slučajno ne gre za to, da bi se vračali kamorkoli. Gre za to, da gradimo in ustvarimo državo na zdravih temeljih. Poudarjam, na plebiscitu smo se odločili za samostojno in neodvisno Republiko Slovenijo. Na plebiscitu nismo glasovali o tem, da se ukine družbena lastnina. In to je tisto, na kar opozarjam. Torej, vračam se 25-26 let nazaj, v leto 90, ker smo se odločili, da želimo živeti v samostojni in neodvisni Republiki Sloveniji. In ta prehod družbene lastnine v državno, ki se je danes deklarila kot državna in se veselo razprodaja, ni bil nikoli izveden. In to je to sporočilo. Ukolikor se zavedamo te napake in te manipulacije, potem je pred nami prihodnost. Če pa pustimo na tem, da nas zavajajo, da gre za tako imenovano državno lastnino, potem pa seveda se bo zapeljalo tako daleč, da bomo razprodali vse, kar so generacije ustvarjale in res spoštujem to delo, spoštujem, izjemno spoštujem, kajti če ne bi tega ustvarili, ne bi imeli v času osamosvajanja 90 milijard vredno lastnino. In poudarjam, danes je teh 75 milijard v davčnih oazah, lastniki so pa pravzaprav samo peščica, 1% ljudi v Sloveniji. Oprostite, zaradi tega 1% nismo šli na plebiscit, nismo šli se tudi upret agresorju, nismo šli pravzaprav na vse te volitve, ne, ki so se odvijale v 25 letih in to je ta ključen problem. Če želimo živeti v državi, ker bo vrnjeno dostojanstvo ljudem, potem je potrebno izčistiti to vprašanje neprehoda družbene lastnine v državno. In po mednarodnih konvencijah ima vsak pravico do zasebne lastnine in do skupne zasebne lastnine. In prav ste povedala, naša ustava ščiti zasebno lastnino. In ker gre za skupno zasebno lastnino, je ta zaščitena po ustavi. Pri nas se pa to razprodaja, kot da je nikogaršnje. In to je ta ključna napaka, zakaj je danes 400 tisoč ljudi na robu revščine. 400 tisoč. In če se vrnem tudi nazaj v bivšo državo. Ja, čeprav si takrat, rekel, da se ne boš. Ne? Ja, ampak samo za primerjavo, okay, ne, ker je bil dolg narejen, ja, ne, če je bil takrat večji. Ne. Takrat ni bilo 400 tisoč ljudi brezposelnih in na robu revščine. To se pa zagotovo oba spomneva. Vsi smo bili na robu revščine. Ampak, ne, ampak pomembno je, ne, da smo takrat ustvarili 90 milijard. 90 milijard lastnine. In to je tisti cilj, do katerega poskuša prijeti danes 1% ljudi. Kje pa ostalih 2 milijona? Sej mislim, da okrog tega se strinjamo. Ja, Lucija, lahko, ampak samo tukaj, da te opozorimo. Prosti, minuto imamo še do oglasov. Pol bomo šli na oglase, torej, pa gremo pol naprej, ampak izvoli. Ja, še ta odgovor, prva stvar, odkot lastnina? Lastnina je bila zaplenjena ljudem, ki se jih je ali pobilo ali izgnalo. Tako se je ustvaril, jaz še zdaj za mojo stranko probam dobiti nazaj, kar je bil nekoč potem gradis, a ne, in je bilo vse uničeno. Torej, ne meni govoriti, da smo mi ustvarili, to je bilo že ustvarjeno in se je delalo in če ne bi nastopil komunizem, bi mi imeli danes raj. Tako pa imamo to, kar imamo. Ne. Zdaj pa ne bojo glasi. Aha, okay. Ne, zdaj, lahko pred oglasi? Lahko, lahko, ja, izvoli, Janko, ja. Torej, denacionalizacija se je zgodila ravno zaradi tega, ne, ker pravite, kar je bilo ukradjeno. Bilo je nacionalizirano, vse je bilo natančno popisano. In zaplenjeno, in zaplenjeno. In tako, in zato je tudi po osamosvojitvi bil sprejet zakon o denacionalizaciji, ki je popravljal te krivice. In še danes nismo dobili nazaj. Ne, ni res, ne drži. Pač gospod Weber ne drži. Ne, sej, poglejte, je še nekaj primerov odprtih in normalno je potrebno zaključiti. Ne, ne gre za to. Ne? Ustavno sodišče je sprejelo odločbo, da se ne vrne adekvatna vrednost, ampak manjša, ker ste v glavnem pripadniki vaše stranke dejansko okradli še enkrat te ljudi. Ne, ne, to pa ne drži, gospa, poglejte, sodišča. Vzemo čist konkreten primer. 72. člen zakona o denacionalizaciji. Ne? Ja. Mi vračamo v naravi, vračamo odškodnino za neustvarjen prihodek iz te lastnine in plačujemo še najdražje oblesti v Evropi za to 8% zamudno obrestno mero. No, zdaj vam bom povedala, da imate čist napačne informacije. Nobena druga država, tega ni speljala na tak gospod način. Gospod Weber, 1% obrestna mera je... Ja, pa vam jaz povem, zamudna obrestna mera je 8%. To je ukinjeno že enih 8-9 let, če ne veste. Ne drži. Ne.
Hvala Bogu, da se ravnkar dobivam izplačila in se pravda z njimi, ker mi to trdijo. Zdaj mi je skoraj žal, da nimamo glas ljudstva v vdaji. Drugič vam moram povedati, ne, ni problemo, jaz imam spise, jaz imam papirje. Druga zadeva, ne vrača se po vrednosti današnji, ampak po neki vrednosti, ki naj bi bila satisfakcija in neadekvatna odškodnina, kar je ustavno sodišče sprejelo. To, o čemer pa vi govorite, je pa bilo takoj, ko je bila denacionalizacija in so vaši dobivali nazaj. Bivajo drugi, pa je drugače. Zdaj pa jaz dožan obema upravičila, se upravičujem. Zdaj pa res moramo iti na oglase, Janko, oprosti, ker smo vezani na uro. Gremo na oglase, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, po oglasih nadaljujemo današnjo očitno vročo debato. Vrnemo se po oglasih.